Botanični terminološki slovar v drugi dopolnjeni in preverjeni elektronski izdaji prinaša 6869 terminov z področja botanike v njenem tradicionalnem pomenu, saj so v njem razen rastlin upoštevane tudi glive, ki jih danes obravnava mikologija, cianobakterije, kot najstarejši fotoautotrofni organizmi, pa tudi simbiontski lišaji. Zaradi širokega tematskega obsega je pri izdelavi slovarja sodelovalo 13 področnih strokovnjakov. Med njimi smo Franc Batič, Aleksa Cimerman, Andrej Martinčič, Andrej Seliškar, Boris Turk in Borislava Košmar-Levačič kot terminografinja, sodelovali tudi že pri križni izdaji slovarja iz leta 2011. Na novo pa so se nam v letu 2014 pridružili še Klaudijo Bateli, Jasna Dolenc Koce, Jernej Jogan, Ivan Kreft, Boštjan Surina, Helena Šircelj, Andreja Urbane Krajnc in Dominik Vodnik. Slovar v uvodnem delu prinaša odlomke iz mnenj recenzentom, sledijo pa jim kratka pojasnila o njegovem nastajanju. Natančneje sta predstavljeni terminografska zasnova in zgradba slovarja, ki sta večinoma ohranjeni v obliki, kot je bila sprejeta že za knjižno izdajo. Bistveno vprašanje zasnove je, kako čim bolj sistematično in konsistentno predstaviti pojmovni sistem stroke z upoštevanjem njegovih temeljnih in hierarhično prepletenih pojmov. Vsi upoštevani termini so bili hkrati ovrednoteni tudi glede na njihovo strokovno in jezikovno ustreznost. Namreč, v stroki se za isti pojem lahko uporablja tudi več terminov. Zato je bil med njimi vedno izbran prednostni, ostali pa so bili v omejenem številu sprejeti in sinonimno prikazani kot neprednostni termini. Teh je v slovarju 1370. Po tem vidiku se slovar uvršča med tako imenovane normativne slovarje. Najobsežnejši je slovarski del, del, ki šteje 6869 istočnic, od katerih jih je bilo 836 dodano na novo. Osrednja slovarska sestavina so, razumljivo, definicije, ki imajo pojasnevalno funkcijo, a se v njih implicitno odražajo tudi hierarhična razmerja med pojmi kot enotami pojmovnega sistema. V slovarju so ta razmerja v manjši meri izkazana tudi eksplicitno z navajanjem tako imenovanih razmernih izrazov terminov. Glede na širok tematski obseg so pomembna slovarska sestavina tudi strokovni označevalniki, ki kažejo, na katero področje spadajo posamezni termini. Slovarske sestavke pa zaključujejo tujezični ustrezniki. In sicer je med njimi 5808 angleških, 5772 nemških in 1636 latinskih ustreznikov, zaradi česar bo slovar v pomoč tako prevajalcem, kot tudi drugim uporabnikom pri spremljanju tovrstne tujezične literature. Medtem, ko je slovar v prvi izdaji izšel tako v knjižni in kasneje tudi elektronski obliki, je druga izdaja samo elektronska. Objavljena in prosto dostopna je na terminologišču, spletnem mestu terminološke sekcije Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša. Iskanje po slovarju je mogoče tudi prek portala Fran v PDF obliki, pa je slovar dostopen na spletnih straneh založbe ZRC. Hvala.